Satelita pospravite v podloženo torbo, woofer v levo roko in kitaro ali sint v desno roko. Sem Žiga iz Music Maxa in danes vam bom predstavil Mavi 11 in Mavi 28. Oba ozvočenja imata integriran štirikanalni mikser, kompatibilen s kitaro, bas kitaro, mikrofonom ali klaviaturo. Ne smemo pozabiti na Bluetooth povezavo, katera se lahko poveže z vašo napravo v sekundi. Če ste pevec z akustično kitaro, duo, trio ali DJ, boste navdušeni nad odličnim zvokom in lahko prenosljivostjo Mavija. Woofer in satelit sta lahko postavljena skupaj ali posebej. Zaradi tega sta primerna tako za bare ali konferenčne dvorane, saj lahko postavimo satelita v kot, ločeno od wooferja. Zaradi postavitve zvočnikov je zvok razpršen, tako da lahko pride tudi do zadnjih klopi. Tako kot pri Mavi 5 imate Mavi 11 in 28 sistem za preprečevanje mikrofonije. Mavi 28 je večji in močnejši sistem z 2000 W moči. Mavi 11 je njegov manjši brat, a kljub temu močen s 1000 W pik moči. Mavi 11 je primeren za bare ali akustične koncerte v tam do 100-150 ljudi. Mavi 28 pa je primeren za koncerte od 150 do 200 ljudi, tam za srednje do manjše klube, za DJ-je v stereo konfiguraciji. Oba izdelka sta na voljo tudi v beli barvi. Če vas zanima več, nas obiščite na musicmax.si.